uvrstitev v karieri v svetovnem pokalu. Da, bomo videli, če bo. 15. mesto je njegova najboljša uvrstitev. Trenutno ga izenačuje s temle dosežkom. Daleč pa je zdaj neslo Klemensa Muranko, Poljska. Ma Poljaka na prvih dveh mestih po temle nastopu. Zagotovo 134 metrov in pol. Muranka bo prehitel Kamila Stoha s temle dosežko. Potem takoj še Andrzej Stenkala, ki bo poskusil za trojko na prvih treh mestih poljske reprezentance. Jaki imajo potem v zadnji skupini v boju za stopničke, tudi za zmago, Kubackega in pa Žilo. Muranka vodi.